Živjo, mi smo Anten in Zajtrk. In danes delamo avtotest, predstavljamo novo Škodo Superb. Nekaj osnovnih informacij. Za vstopati rabimo vrata. Za voziti imamo volan, levo, desno, od spredaj poganja motor. V Škodi Superb lahko vozite visoko družbo, recimo Žana, lahko pa tudi nizko družbo, recimo Brifla. Na radiju lahko izberete primerno glasbo. Lahko pa izberete tudi neprimerno glasbo. Prtladnik ima izredno velik. Tako velik, da se lahko noč zbašajo trije osebki, ne? Prvi sedeži so tako ogromni in udobni, da lahko vozita kar dva naenkrat. Svetovni rekord je pa tri. In še posebnost, v notranjosti vrat se skriva dežnik. Boljši modeli imajo pa rolbo tudi, pa snežni plug, pa rotoposipalc. Pa topove proti toči in celo ledolomilc. Ta avto ima tudi zelo naprednega asistenta za parkiranje. Zdaj gremo pa na morje! Radio Antena. Ritem mladosti.